Ja, za eko način življenja seveda ne smemo pozabiti na hrano, na stvari, ki jih ugrajujemo vase in seveda tudi na stvari, ki jih dajemo nase, sprav ženske, a ne? Vsakodnevno toliko enih stvari naštivamo na sebe, da je kar fajn, da gledamo na to, kaj damo na svoje obrazke. Ena izmed stvari, ki se mi zdi pa zelo pomembna, je pa, da tudi svoje misli malo kontroliramo, se pravi, če so naše misli toksične, bo zagotovo tudi naše telo toksično oziroma bo na nek način čez nekaj časa zastrupljeno. In ne vem, menda 27 minut na dan pozitivnega razmišljanja vpliva na dobro počutje. Pa tudi to po mojem ni fajn, da se že zjutraj na vse zgoge kregamo, pa sprožamo vse te stresne hormone vase. In sigurno se nam to pozna. Pozna se nam na obrazu, v lesku, v očeh, konc koncev, tudi na koži, na laseh, na nohtkih, a ne, punce, pa tako. In en tak paket vsega tega nam zagotovo prinaša neko svetlo prihodnost. V nove številki revije Bodi eko si preberite. Tara Zupančič, odkar sem v življenju srečnejša, sem tudi bolj zdrava. Zgodba mladega očeta, ko kronova bolezen postavi življenje na glavo. Pomladite ožilje in srce ter preprečite odtekanje nog. Jože Majes svetuje, kako se lotimo herpesa z zdravilnimi rastlinami. Ajurvedska pomoč pri povišanem holesterolu. Hemoroidi, ublažimo trpljenje te neprijetne nadloge. Ne zamudite nove številke revije Bodi eko.